Žoga je okrogla. Lepo pozdravljeni, spet drama na Euro, spet gol v zadnji minuti, le da je bil tokrat srečnejši za Slovenijo. Če izgubi proti Angliji, bomo spet kalkulirali, točka pa je zdaj v vsakem primeru dovolj. Štirje smo z vami v radijski reporterski ekipi v Nemčiji in v Rade Formvaldu, Marko Cirman. Dobro jutro, dober dan. Jože Pepevnik. Zdravo. Boštjan Janežič. Živjo. Moje ime je Luka Petrič. Prvi polčas. Spet neverjetno razpletne. Toliko jih je že bilo na tem Euro, res dramatično, simpatično prvenstvo. Ne, ne samo zaradi Slovenije, ne, ampak tudi sicer. Drugič zapored je Hrvaška dobila gol v zadnjem napadu. Je bilo neverjetno, ker se mi, ko sem gledal torej celoten v bistvu, sodnikov dodatek, pet minut prej, ko so Italijani lovili, v bistvu spoh niso si pripravili, ne vem kaj. No. In se mi je zdelo, da to Hrvaška zelo precej rutinirano, da bo zadržala do konca. Potem pa je, se mi zdi, da je ključna napaka bila storjena v bistvu že v napadu oziroma v zvezdni vrsti Hrvaške, ki je stala preveč široko, tam Lovro Majer se mi je spoh zdel potem na posnetku kar v nikogaršnjem prostoru. Tekel je Kalafiori stekel med vezisti Hrvaške v tisti med prostor in podal za zadetek. Tako da ja, pohvale pa režiserju TV prenosa. Vedel je, da mora, če je le možno, pokazati Luko Modriča, ki je tam deloval kot drugi selektor že v stranski črti. In potem to je bil v bistvu tisti predzadnji kader pred zadetkom. No, tako da je dobro izpadlo v smislu televizijske produkcije. Ni se išlo tako od portugalski leta 2016, ko je bil Ronaldo selektor. Ja, res je. Moram pa reči, da niti eni, niti drugi me prav niso navdušili. Hrvati precej bledi, razen na začetku drugega polčasa, ko so morali napasti in pač tudi zadeli. Italijani pa veliko napak, ko so skušali nekaj ustvariti na koncu tekme in potem ja, v tej akciji mi je pa potem le uspelo. Ne? Ampak v prvem polčasu pa krilatica, tisti, ki ga ne da, ga prejme, ko so bolje igrali Italijani, potem jih kasneje ni bilo, ampak na koncu pa v glavnem Italijani brez ideje pred hrvaškim golom oziroma 16-metrskim prostorom za izenačenje. Spremljali smo to v gostilni tu na trgu Rade Formvaldu, nekaj Italijanov, veliko več Hrvatov, bilo je sočno. Mislim, da so lastniki te gostilne Hrvati. Ja, tudi hrvaških prednikov. Pred menoj je sedel Dado Pršo. Ja, veliko ja. Je bilo Modričev. Ja. Veliko Modričev. Ko je zgrešil 11 metrovko, ga je eden od navijačev zraven Najo Marko, ga je pošiljal marsikam. 31 sekund poznaje, pa je dal gol. Ja, že prej, pa še ko je dal gol, pa zakaj nisi prej že dal penal? Pa že ko je vzel žogo, da jo, pa ta ne zna pucati penale. Zašto Modrič? Zašto Luka? Zelo so bentili, pa je to lep izraz. Ja, Hrvati so simpatično bilo. Po naravi tudi samozavestni, ampak tako ali tako pa razvajeni zdaj v zadnjem obdobju zaradi velikih uspehov na svetovnih prvenstvih. In ja, mislim, da je konec zdaj te neke vredno Modričeve res. Ere, Modričeve generacije. Tudi Brozovič ni več na takšni ravni, kot je bil recimo. Ne. Te preostali pa bodo potem čez kakšen cikl ali dva morali prevzeti pobudo oziroma sestavljati v kostje te hrvaške reprezentance. Tisti interval ne, med 11 metrov ko in golom, potem dejanskim golom, je bil zelo zanimiv, ker Hrvati so igrali, v bistvu se zdelo, kot da se nič ni zgodilo. Žoga je bila torej odbita, Donnarumma je branil, žoga je bila potem odbita, razčiščena, daleč ven in potem so Hrvati začeli igrati od zadaj, če bi v tistem trenutku klopil televizijo, ne bi vedel, da se je karkoli zgodil. In so potem tudi tako odigrali akcijo. Ne? In ta podaja z desne strani, zdaj me je padel primek iz glave številka 25 pri Hrvaški. Sučić, ja. Dobra podaja, ampak spet pa napaka italijanskega branilca, ki se mi zdi, da se je sklonil pred tisti prvi branilec, ki ni bil v Modriču, se je sklonil in je pač, ja, kar, kot si rekel, nekaj napak na obeh. Morda je dal remi na prediktorju prvi zadane v Hrvati.
Ja, Hrvati, kot je Marko že omenjajo generacijo, niso pravi, niso enakovredni Majer pa Ivanušec. Tudi Perišić na koncu, ko je prišel na igrišče, pa ko je ga zapustil Modrić, ko je bil kapetan Hrvaške, tudi v glavnem bolj alibi nogomet z zadrževanjem žoge na levem krilu, kot pa kaj ustvarjanja. Kalkulirajo pa zdaj Hrvati na veliko? Ja, ampak mislim pa, morajo da... štiri rezultati idem na lopo, če se namotim. Ja, to je pa res. Mislim, mi malo manj, oni več. Ja, govorimo lahko, mislim, da v Hrvaški, vse tu smo se zdaj že pogovarjali, kot o pretekliku na tem evropskem prvenstvu, ni še povsem konec. Zanimivo, še eno evropsko prvenstvo, na katerem se Hrvaška ni izkazala, veliko boljši so na svetovnih prvenstvih. Zanimivo pa, da ne na svetovnem prvenstvu v Nemčiji, spet veliko tekmovanje za Hrvaško v Nemčiji in še vedno brez zmage na teh velikih tekmovanjih, kljub temu, da imajo tu ogromno podporo, res da podpora ogromno tudi drugod po svetu, kar zadeva hrvaške reprezentance. Ja, veliko se jim mora zgoditi, med drugim tudi to, da mora Slovenija visoko izgubiti proti Angliji. Več kot tri. Več kot tri, le v tem primeru bi torej bili še v igri in potem morajo upati še na ugoden razplet v skupini F za Slovenijo. Pa ta razplet zdaj pomeni, da je točka v vsakem primeru dovolj. Torej, ne glede na to, kaj se bo zgodilo, če Slovenija remizira proti Angliji, se bo uvrstila naprej. Če pa izgubi, bo pa morala še počakati na razplet skupine F in tam bomo navijali za Turke in za Portugalce v tem primeru, ampak ja, slovenski reprezentanci si želijo že proti Angliji določiti svojo prihodnost in ne, da bodo čakali še en dodaten dan in razmišljali, kaj bi se lahko zgodilo v nadaljevanju in kaj se jim mora še zgoditi, da bi se veselili uvrstitve v smeru. Dober format, ne, evropskega prvenstva. Ja, ravno to. Izjemno je. Te tekme za tretje mesto, oziroma to, da grejo ekipe, ki so tretje uvrščene naprej, naredi res ogromno zanimivih tekov. Včasih se je zgodilo, recimo, da ste imeli po dveh krogih dve reprezentanci po šest točk. Šest nič in same bedne tekme. In potem ena brezvezna tekma, ki ni odločala v ničemer. Ne? Pa še una za prvo mesto ni tako zanimiva. Ne? Tukaj je pa vse zanimivo. Čeprav pravijo pa po drugi strani, ne, tudi nekateri kolegi v naši redakciji, da pa to razvodeni. Jaz želim gledati dobre tekme. Kako razvodeni, a je to zdaj med 24-16, a je to dovolj, a je to premalo kakovostnih reprezentancov. Misliš, da bo kdaj takšen format kot pri rokometu, da neseš točke naprej? Ne, prosim, ne. Dva skupinska dela. Joj, so poskusili to v nogometu pred 20 plus leti v Ligi prvako. Takoj ugotovili, da ne gre in k sreči tega nismo več videli. Umestno je bilo v Ligi prvako nih par sezon, ne? Je bilo, ja, se spomnim. Ni bilo fajn. Drugi polčas. Slovenska tekma zadnjo skupinskem delu. Anglija, Keln ob 21. Pa je prišel ta dan. Je prišel dan D. In ne, na začetku... pride si darta, ne dan D. Ja. In na začetku dneva D, ali ste optimistični ali pesimistični? Moram reči, da sam sem bil kar optimističen. Potem pa včeraj me je pa malce... so mi začeli razjedati dvomi. Ne vem. Ne vem, zakaj, ne znam obrazložiti. Jaz sem jezno optimističen, ker... Obrazloži, kaj jezno optimističen pomeni. Jezno optimističen pomeni, da čakaš na izjave Angležev v flash coni in si ne vzamejo časa za slovenski medij. In tudi na tiskovni konferenci niso dovolili vprašanja slovenskim medijem. Tako polni sebe so, bi lahko rekli. Ja. In ja, zamujali so zelo. Ja, ampak to se ne, to bi jaz naredil tako, če bi bil na UEFI, da avtomatsko Sloveniji zaradi te zamude pripada ena točka. Ja, problem rešen. Zakaj pa naši niso zamudili, ne? Je, pa tudi, jaz nisem bil sicer na angliški tiskovni konferenci pozneje, ampak na slovenski pa sem opazil, da je v tem izmenjavanju mikrofona in vprašanj selektor Kek kar favoriziral torej slovenske novinarje, kazal na nas, dejal, daj mikrofon tam slovenski. Daj še malo slovenski medij. To je delal že v Južni Afriki. Je pa res, da so pretiravali Angleži z vprašanjem o Benjaminu Šešku. Kek pa takoli tako nima rad odgovarjati. Če mediji govorijo preveč o Benjaminu Šešku. Ne? Pa tudi sicer v posameznikih, nima rad, da se pogovarjamo. Nima.
morda optimizem ravno za voljo tega, ker so Angleži živčni, nervozni, ne da se bojijo Slovenije, ampak razmišljajo že vnaprej, da ni dobra igra, da ne igrajo na tem prvenstvu, tako da Slovenci pa vendarle z dvema tekmama uka, da bodo proti Angležem morda ta generacija naredila zrelostni izpit, zato nekaj optimizma. Če nič drugega je po moje Southgate v pred več dilemami kot Kekno. Nekaj bo verjetno moral zamenjati, ampak po kolikšne mere menjati. Torej, ekipo, ki po eni strani seveda zaupaš, da bo v nekem trenutku začela igrati tako, kot želiš, po drugi strani pa v 180 minutah še ni pokazala veliko in imaš pa na klopi nekaj nogometašov, ki bi pa morda prišli prav, ampak morda niso še toliko tekemo igrali za reprezentanco, niso tako igrani. Tako da te neke dileme, kaj narediti seveda in kako postaviti ekipo, v kolikšni meri jo spremeniti in še vedno ohraniti ali pa igrati tako, kot želiš, to mislim, da so velike dileme pred Garethom Southgate. Marko, mislim, da ti je novinarka iz Talk Sporta omenila, da bi lahko Conor Gallagher začel tekmo. Ja, Conor Gallagher namesto Trenta Alexandra Arnolda. Ki se ni znašel v zvezdni vrsti. Ne, ni, enostavno ni. Mislim, škoda mi je igralca, ki ima no, to se strinjam, na boku killerski predložek. Na boku je fantastičen. Ampak tako je dobro, da je lahko igra tudi v zvezdni vrsti. Meni je, ja. Meni od Gallagherja je Liam najbolj všeč. Super, Blkat Noel. Da, da. Samo od lapa za City navijata, to pa tebe boli. Pa dobro, to me ne moti. Skratka, ja, Conor Gallagher ne bi prišel, sicer pa, ko sem se v tunelu spodaj pridružil tej falangi UEFA-inih delavcev, je ena gospodična vprašala nekoga, ki živi z Angleži v taboru in je vprašala, kakšno je stanje v angleški reprezentanci, pa je rekel, it's a little bit itchy. Jedko. Jedko, ja, tako. Srbljivo. Srbljivo. Srbeče, srbeče. Srbeče, pardon. Ja. To pa da je, je rekel, da nujno potrebujejo reaction. Da vedo, da se tega zavedajo. Reakcija. Ja, yes. Reakcija, ja. Upam, nisem dal najboljši prevesti, pa sem zdaj še potrudil, pa rekel tako. Upam, da ne bo se to zgodilo na tej tekmi, ampak ne pričparajo svoj reakšen za osmino finala. Oni so si že zagotovili napredovanje in sem tudi nekje prebral, da predvsem si želijo izogniti Nemcem. Ja. In če bodo osvojili drugo mesto v skupini, gredo na Nemce. V Dortmund. Tako da si predstavljam, da si tega ne želijo. So pa ravno na zadnjem evropskem prvenstvu, ko so doma izgubili v finalu, igrali proti Nemcem in jih premagali v osmini finala. Gremo. Mogoče se preveč pogovarjamo o Angliji na splošno. Ne? Ja. Reprezentance, ki imajo naslov leta 66. Ja. Pa ne govoriš o evropski. Ne, v svetovni. Svetovni, ne. Ja, ampak to je to, to je to. Da, ampak nogometaše ima pa dobre. So, so ima, pač, ja, samo pač ne. Nič ne spravijo nikoli skupaj, pa me čudi za kaj toliko favoriziram. Ker v Angliji že problem, ker noče nihče biti selektor, ima dosmrtno Gareth Southgate. Ne, ne, mar si kdo si želi biti, ampak mislim, treba je razumeti tudi, da Southgate je, je ustvaril neuspešnejše obdobje angleške reprezentance. Niči se ni svoj. Ni, ampak četrtfinale, polfinale, pa finale. Pa to so zgodbe za pozabiti. Ja, ampak prej. Kaj, kakšni Fernando Santos naredil. Ja. Ja, Kanto je osvojil. Ja. Sicer je pa potem tudi veliko zadnico podaril, ko je ja, na poti ja, ven. Ja, tak pač. Sej, selektor, ki osvoji evropski naslov, ne moš kar tak spoditi, mu daš ja. Dve prvenstvi, moš daš. Ne? Sej, tu pa tudi. Tam penali na koncu so odločili proti Italiji. Če bi pa Saka pa Jadon Sancho zadel, bi pa se zdaj drugače pogovarjali. Pa vem, ja, če bi Moutinho zgrešil, če bi... No, ja, sej, ampak 11 metrov, ki so na koncu odločali, niso bile pač velike, velike razlike. No. Skratka, prevelik pomp okoli Anglije, spet in spet jih zna to stati velikega uspeha. Matijaš, je pa rekel, ampak, oprosti, je pa rekel Declan Rice za angliškim medijem, da se zavedajo, da je medijski pritisk, da so neučakani za voljo tega, ker so 180 minut igrali ne na tej ravni. Je pa Matjaž Kek dejal, da zna Slovenija tudi igrati v obrambi z drugačno postavitvijo, kot je igrala doslej proti močni Angliji.
prisluhnemo, kaj je Matjaž Kek povedal Valu 202 Marko, ti si se z njim pogovarjal. Gospod selektor, pred nami je zadnja tekma skupinskega dela, upamo, da ne zadnja na evropskem prvenstvu. Vas kaj pomirja dejstvo, da je Slovenija odvisna zgolj samo od sebe? Ja, ena izmed stvari, na katero smo lahko veseli in pa ponosni. Mi smo kot popolni outsideri vstopili v to evropsko prvenstvo v eni skupini, ki je prej težka kot pa lahka, dokazali, da se je zaslužimo igrati na tem evropskem prvenstvu. Zdaj pa pred to generacijo veliki izziv, mogoče največji do sedaj, ampak to je izziv in jaz sem prepričan, da bodo naši fantje o podpori zopet več tisoč naših navijačev odigrali kvalitetno tekmo. Ko ste analizirali Anglijo, koliko pomankljivosti ste našli? Osredotočili smo se na naše probleme, ki smo imeli po tej drugi tekmi. O Angliji razpredati je, verjetno vi veste, skoraj da več kot jaz. Ena reprezentanca, ki jaz vidim v zaključnih tekmah tega evropskega prvenstva, vedno je seveda okoli te reprezentance ogromno medijskih spinov, takšnih in drugačnih. Oni so za štirimi točkami že kvalificirani in sigurno drugače gledajo na to tekmo kot mi. Kaj bo pomembno? Recimo Anglija, vemo, da bo skušala držati žogo svoje posesti, komunikacija najbrž, pa tudi medsebojna pomoč, si predstavljam. Ja, nekaj dejstev so že našteli, ampak lahko bi pa še dolgo ostalo tukaj pa razpredala o tem, o vsej tej individualni kvaliteti, moštveni kvaliteti in o vrednosti angleške reprezentance. Ste kaj podrobno gledali vzeli tudi slovenske prekinitve? Na prvi tekmi posredno pred gol po avtu, na drugi tekmi neposredno pred gol iz kota? Ja, treniramo to iz tekme v tekmo, ampak prekinitve tako v ofenzivi kot defenzivi postaje sestavni del današnjih tekem, sploh na tem nivoju. Upam, da bomo tudi mi uspeli na nek način na tekmi pokazati to, kar smo na treningu poskušali. In kot sem dejal, prekinitve so res pomemben del današnjih nogometov. Še za konec tole pogled v tabor. Videli smo, da trenira vsa 26-terica danes na igrišču v Vupertalu. Kaj pa sicer samo vzdušje so fantje polni pričakovanj? Ja, nekateri so trenirali po prilagojenem programu še ni to tisto, kar lahko mene naredi mirnega, da bodo zagotovo vsi pripravljeni za to tekmo, ker jasno je, da tekma nosi veliko vlogo in tu lahko igrajo samo 100% pripravljeni igralci. Vse ostalo pa, vse veste, po takšnem momentu, tisti, ki smo v športu, včasih traja kak dan dalje, ampak sami sebe smo pripeljali v to situacijo pomembnosti tretje tekme in nismo bili vreča za nabijanje, tako kot je kot so nas mnogi pospremili na to evropsko prvenstvo, ampak jaz se s tem ne zadovoljujem in jaz sem pripričan, da tudi fanti ne. Hvala lepo, gospod selektor, nesreč. Rekel je, priložnost generacije je najpomembnejša tekma za to generacijo, saj je, ne? To pa ja. Vendarle. Vrhunec dobrih kvalifikacij, oziroma nadgradnje dobrih kvalifikacij, prvenstvo je nagrada za dobre kvalifikacije in pravim vam, niso oni bav, lahko imajo dober dan in nas premaga 4-0, ampak niso pa, da se Slovenci ne bi mogli kosati z njimi, ker Slovenci so res povezani kot celotano. Ti si ga, Jože, vprašal na tiskovnih konferenci selektorja, ko je povedal, da ne vemo, kako bodo igrali. Ja, vprašal sem ga, da torej Danci in Srbi so se postavili s tremi osrednjimi branilci, potem seveda s petimi za žogo, ko so se branili, pač zelo zgoščeno, da so Angleži imeli veliko težavo prebijati to in da računajo verjetno vsaj angleški novinari, s katerimi sem se pogovarjal v Blankenhainu na to, da pa Slovenija igra drugače, da pa igra morda malo bolj zračno v teh prostorih med igravci in med linijami in da bi to lahko bila angleška priložnost in potem takoj sredi vprašanja, Matjaž Kek dejal, ne vete, kako bomo igrali, ampak potem, tako malo je dal namig, da razmišlja morda nekoliko drugače vse skupaj postavi. Koliko si star? Koliko imaš lovorik? Ja, moram reči, da v defenzivnejšem delu obrambe verjetno z kakšnim vezistom med centralnima branilcama. Mislim, je bil moj pomislek. Jože, ti si v zadnjih dneh govoril, da bi lahko Slovenija tudi v drugačni postavitvi igrala. Kdaj smo na zadnje stremi zala igrali? Ne vem, če bomo šli na tri zadaj, to pa res to mislim, ne verjam. Da se ne bo zgodilo, ampak v trenutku, ko Slovenija ne bo imela žoge, bo pa morda defenzivni vezist bolj med obrambno vrsto. Ja.
Mislim, ravno zaradi tega, ker si to ogovoril in ko je bil Jon Goren Stanković danes na tiskovni konferenci in ponavadi pripeljajo igralca, ki bo začel, ne? In to seveda ni nujno, sploh pa Matjaž Kek včasih se rad igra s takšnimi igricami miselnimi. Jon Goren Stanković ni začel obeh tekem za Slovenijo, doslej ali bo proti Angliji, ne vem. Morda kot dodatni štoper, ker je visok, ne? Višji od Elčnika recimo, ne? Torej na mesto Elčnika, da bi začel. Primer, ne? Ali pa ne vem, kako je Gnezdo, ki ni treniral. Ne vem, če je Gnezdo za 90 minut, to mi štirje tu ne vemo. Ne, ne vemo, ne vemo. Če se lahko samo za hip vrnem nazaj na ta pomp okoli Angležev, to je pač posledica tega, da pač, oziroma to je da, ta medijski pritisk, ki ga angleška reprezentanca ima že, odkar jaz vem zase za fuzbal, je pač posledica tega, da pač imajo zdaj vsi se strinjamo, če ne najboljšo po kvaliteti, pa najbogatejšo nogometno ligo na svetu, katero lahko pač pripelje vsakega nogometaša, tako rekoč, in pač s tem moraš živeti, ne? Če ti imaš najboljšo ligo in če lahko najbolje plačaš, z izjemo Saudske Arabije, nogometaše, potem pač jim avtomatsko višaš ceno in avtomatsko te nogometaše morda postavljamo nekoliko više kot pa kakšne, ne vem, Špance, Portugalce, Nizozemce, Francoze, kogarkoli. Ja, tu imajo Angleži že res dolgo časa s tem, ker so tudi Angleži, ker so zelo zaželena roba. Seveda in ker smo... Imamo še višjo ceno kot in ker smo, kar je pa širša debata, absolutno... ne nujno amerikanizirano, ampak anglosaksonsko usmerjeno, medijsko povezani, precej bolj kot pa z katerimkoli drugim prostorom in potem te novice in seveda. Zadeve enostavno pridejo. Tudi v Sloveniji več. Se več bere Guardian kot pa Frankfurter Allgemeine Zeitung. Tako. Kaj bo ključno? Kaj bo ključno v tej tekmi? A bomo spet rekli druge. fight. Pa zgoščenost v zvezdni vrsti. Mhm. Osredotočenost, sinhrono gibanje teh linij in to, da bo kdorkoli bo kriv hrbet svojemu soigralcu, to dejansko storil, ko bo kdo morda odletel 2-3 metre, 5 metrov visoko, da se bo odprl prostor, take stvari. No. Pa prekinitve, pa globinske žoge. Koncentracija pri prekinitvah. Predvsem pri branjenju. Pa, mislim, tudi v spredi. Pa upam, da se ne bodo Slovenci ustrašili igrati, se pravi, v daljšem intervalu, časovnem obdobju, držati žogo svoje posesti in tudi kaj odigrati. Ja. Pa pregovornih 20 minut. Prvih, ne? Ja. Mm-hmm. Ampak ja, to so prvih deset drugega. To so sicer take zlajnane stvari, ne se mi zdi res take obravljene. Ampak so pomembne, ne? Toliko krat so pomembne. Moram vedeti, ko Angleži ne bodo dali pol ure gola, se bodo malo pa tudi začeli spraševati, ne? Spet nismo dobro stopili v tekmo in to se potem se pozna na telesni drži, pa malo nervoza, pa... Videli bomo spet, kako to bo druga pomembna tekma za slovensko to generacijo. Mm-hmm. Prva je bila v Minhnu, kako hitro se učijo, kako hitro razmišljajo, kako so vse skupaj to psihološko breme sčistili iz glav. Mnogo igralci in selektor pravijo, da je to že vse za njimi, nekaj je prespanih noči, ampak takrat, ko je bila že možnost uvrstitve v osmino finala, pa potem potop s tistim zadnjim golom, je potrebno še enkrat se organizirati, vse skupaj resetirati in še enkrat začeti. Mm-hmm. Pač. V zadnju se Italijani veselijo. Ja, Italijani. Veliko jih je mimo v Nemčiji. Neverjetno veliko za zaledje mest v Korurju. Ja. Veliko veselje za tako slabo italijansko igro. Saj viš, v Italiji rezultat. Kdaj pa bo Italijan naslednjič lahko trobi v Korurju? To je eno in isti avto, samo da povem. Ta avto dela kroge. Delajo pa to res... Kar ni navada v Sloveniji, te navade nimamo, da ko se... Ja, kje pri nas bi dobil kazen, ker trobiš? Kaj, katere navade?
to, da ko se, ko se zgodi en velik športni uspeh, da greš v avto in se pelješ kroge okoli mesta. Ne, kroge in... ravno ne, ampak ko se pelješ stadion. Ja, ko se pelješ stadion. Ne, oni mislim, da so doma gledali tekmo. Nas, to se je v Vuportalu zgodilo. Pri nas je bolj na porokah trobljenje kot pa... Ja, ampak v Vuportalu se je to zgodilo s Turki. Oni, nikjer ni bilo nikogar, Turki zmagajo kar naenkrat, cel Vuportal poln avto in turških zastav in hupajo. Mislim, da za nalaž grejo ven v avto in grejo hupati. Mi imamo pa, žal, raglje. Ja, tudi v Minihnu sem videl eno ali dve. Če bi videli zdaj obraz Marka Cirmana. In kekčeve kape. Joj. Planinske kabuke, ja, planšarske. Danes je s planšarsko kapo, na kateri je pisalo planica, pa mislim, da je bila še narisana ena markacija gor. Gospod maha angliškim navijačem, ki so ga bulili in so komi čakali, da pride mimo kakšen škod, da bodo lahko spet zapeli. To sem reči, samo še kaj bo pomembno. Prej si že rekel, mimo grede, zgodovinska tekma 2.0. Ne, 2.0. Ista dva avtomobila, drugita na drugi strani. Na drugi strani. Drugi krok velike rade formalna. To, kar se je ponudilo proti Srbiji v prvem polčasu, to je treba pač spakirati. Tu ne bo več, oziroma in vse, kar se ponudi, bo treba skoraj da spakirati. Vse boljša reprezentanca je, več moraš tiste priložnosti izkoristiti. Ne? Jože, ti si bil na slovenskem večeru v muzeju čokolade, kjer je bil tudi Mišo Brečko. Najprej kjer je bilo tudi nekaj čokolade? Ja, je bila dobra. Ja, nič nisi prinesel. Zelo znane. Bile so male čokoladice. Pa dobro, to si zelo... žepe na file. Ja, ravno to. Niko gremo na smučanje. Pa Brečko, ja, to res ne moreš. Niko gremo na smučanje, to prej centru. Ni žepa bunde, ko ne bi bil na file. A to ne moreš. Jaz sem takrat je hladno, ne pa tu. Danes je bil skoraj 30 stopin, bi prinesel nazaj, bi imel več čokolade v žepu. Bil je dogodek na nivoju, za katerega resnici ne ljubo. Morda niti nisem bil najbolje oblečen, ampak dobro. Tako da ni se mi zdelo primerno basati čokoladice v žep. Sej, izlih zato, ker nisi zelo primerno. Zelo, več v denem primeru ni primerno, super, da nisi. Zelo dobre, torej čokoladice, zelo znanega proizvajalca čokoladic, ki ga zdaj tu ne bom reklamiral. Kakorkoli, dogodek, na katerem sta bila torej Mišo Brečko in pa Dominik Maroh, nekdani slovenski reprezentant, torej Nemec s slovenskim potnim listom. Miša, bomo slišali, kaj pa več pove o Dominiku Marohu? Ja, Dominik Maroh pa torej po koncu svoje kariere, ki jo je tudi sedmimi nastopi za reprezentanco, torej ozaljšal svojo kariero, je zdaj trenutno trener mlajših selekcij U16 pri Stuttgartu. Uh-huh. On tudi prihaja iz Stuttgarta oziroma okolice, ampak ko sem se z njim pogovarjal o Kölnu, torej v mestu, v katerem smo bili oziroma v katerem smo, je se videlo, da je izjemno, izjemno tudi čustveno navezan na to mesto, da je velik del kariere preživel torej v Kölnu, da ima veliko prijateljev, razlagal je, kje je stanoval Milivoje Novaković, kje je stanoval Mišo Brečko, razlagal je, da ta prostor, v katerem smo bili, da je to sicer tudi poročna dvorana, da se tu tudi njegovi prijatelji, so se tukaj nekaj njegovih prijateljev poročilo, razlagal je o tem, kako so ljudje iz Kölna v bistvu prijazni in odprti in topli, kar je v precejšnji v kontrastu s tem, da mesto pa vendarle je malce sivo in temno in da ima to industrijsko preteklost. Tako da Dominik Maroh, izjemen sogovornik, sicer so govorila v angleščini, kajti moja nemščina je malce zarjavela, njegova slovenščina pa tudi. Super sogovornik, res odličen. Dominik Maroh, tako kot jaz, recimo, se lahko počuti v žogi, ko dobim končno besedo, ne, se potem kar razgovorim. Ja. Ko ja. Mi daš besedo? Ja, seveda. Če ne si jo povzameš. Tako, da. Kaj sem hotel reči? Slišali pa bomo zdaj Miša Brečka, torej nekdanjega kapetana Kölna in dolgoletnega slovenskega reprezentanta, ki je seveda tudi igral na velikem tekmovanju, na svetovnem prvenstvu v Kölnu, pa se počuti kot doma. Mišo Brečko, v pričakovanju tekme med Slovenijo in Anglijo v vašem Kölnu, vendarle vašem Kölnu. Vemo, odkot ste doma, ampak a je to mesto tudi drugi dom, ga tako jemljete? Ja, včasih je bil to prvi dom, sedaj pa lahko rečem, da je to drugi dom, ja. Kaj so prve stvari, na katere pomislite, ko vas kdo spomni na tole vele mesto ob vele reki? Ja, ogromno nekih športnih doživeti.
Seveda je pa prva stvar, na katero pomislim, rojstvo obeh otrok tukaj, neka prijateljstva, ki so ostala zavedno, tako da in privatno in športna doživetja so zelo, zelo močna. V teh dneh bo ogromno Slovencev v Kelnu, poslušali bodo tudi tale intervju pred tekmo, kaj bi jim vi priporočili, morda pred tekmo, po tekmi, če bodo še ostali, kak dan ali dva tukaj? Dobro, pred tekmo in takoj po tekmi upam, da bomo proslavljali seveda, če pa kdo še kakšen dan več, je pa ogromno nekih možnosti o preživljanju časa, ob reki, kdor ima otroke, je Fantazijaland oddaljen 20 minut iz Kelna, to je podoben park, ko Gardaland bolj poznajo Slovenci, ampak to je ogromen zabaviščni park, ki je za otroke sigurno zelo, zelo zanimiv. Kako pogosto prihajate sem? A ne preveč pogosto, glede to, da delam in živim v Sloveniji, se pa vedno takih dogodkov, kjer kakšna slovenska ekipa, nazadnje sem bil na Eurobasketu tukaj, tako da takšne stvari vedno, vedno zelo rad združim in z veseljem pridem spet v Nemčijo. Dve tekmi za Slovenijo, kjer smo videli, da točka ni enaka točki in da remi ni enak remiju. Kako ste jo vi videli, kaj pričakujete od slovenske reprezentance na zadnji tekmi? Ja, mene veseli, da so pokazali, da smo konkurenčni, seveda zelo, zelo kruto v zadnji sekundi dobiti gol, ampak to je šport, to je življenje, konec koncev žalostno, ampak treba se je pobrati, čaka nas še ena tekma, jutri zelo, zelo pomembna tekma, s zgodovinsko gledano enem največjih nogometnih držav na svetu, tako da dober stadion, dober nasprotnik in upam, da dobra tekma. Z Anglijo ste igrali tudi vi na velikem tekmovanju v Južni Afriki. Kakšni so občutki, ki gredo nekako skozi nogometaša, ko se pripravlja na tekmo na velikem tekmovanju proti vendarle vele sili? Anglija je bila takrat in je še vedno. Seveda je velika nogometna imena, ampak poskusiš se koncentrirati nase, nekako veš, kaj te čaka, probaš se dobro pripraviti, tako da je pa res, da je to zadnja tekma v skupini, kalkuliranje po koncu tekme ne bo več, tako da ta tekma prinaša veliko, se pa treba pripraviti kot na vsako drugo tekmo, čeprav ni ta tekma enaka kot druga, ampak enostavno se moraš pripraviti, da si ti potem na igrišču optimalen. Mišo, hvala in uživajte v tekmi ter v vašem Kelnu. Hvala vam. Mišo Breška smo torej slišali, preden gremo k kvizu, Marko, še napoved rezultata. Pa naj začne najizkušenejši, 114. nastopi v žogi, Boštjan. 1-1. Tudi jaz sem rekel 1-1. Jaz tudi 1-1. Jaz pa rečem nič, vse napade bomo odbili, ne bomo pogledali proti gol, ampak dovolj bo. Aj, dost pika je. Dost. Ne bo nič. Sodnikov dodatek. Dobrodošli v kvizu v mestu s 3500 prebivalci, ki se imenuje Radevormwald. Bo je prvo vprašanje in ok, dam vam na izbiro. Vzamete opcijo A ali B? A. B. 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 Rekel je B, pa najbolj B kot Boštjan, kar B. B. Ok, B. Zbrali ste tega. Niklas Füllkrug je postal prvi igralec, ki je na tem evropskem prvenstvu zadel dvakrat kot nogometaš, ki je vstopil s klopi za rezervne nogometaše. In prvi Nemec po komu, ki mu je to kaj takega uspelo? Na evropskih prvenstvih. Birhof? Bravo. Bravo. 96 Anglija. Prelahko. Ubili ste me. Za Luko Petriča. Ok, prvo vprašanje. Jesus Navas je postal najstarejši Španec z nastopom proti Albaniji, star 38 let in 216 dni na velikih tekmovanjih, bodi si na evropskih ali svetovnih prvenstvih. Koga je prehitel? Antonija Zubizarreta. Ne. Cesare Azpilicueta. Ne. Echeverrio. Ne. Kdo bi to lahko bil? Torej na evropskih prvenstvih. Na vseh velikih tekmovanjih. Santillano. Ne. Fernando Hierro. Ne. Dobro. Kako mi všeč. Tale A opcija je očitno malo težja. Razmišljam, kdo je bil kak izkušenec. Mislim, Španija na velikih tekmovanjih, to je res. Ampak si razmišljate v smeri, da ni nujno, da ima nekdo 120, 110 na sobo. Ja. Lahko je prišlo do situacije, ko je pač nek veteran moral, ne? A ja,
Joaquin. Ne, takrat če ni bil veteran, ko je igral za reprezentanco. Mm. Je bil bolj pri Betisu zdaj zadnje leta. Ja, večni veteran. Juan Valeron. Dober poizkus pa ni. Juan Valeron je tudi prišel v igro, se spomnim, na tistem prvencu s Portugalsko, pa takoj zabil na prvi tekmi Španije. Mislim, da je igral proti Sloveniji v Južni Koreji. Ko boste začutili... Aha, 2-2, prav je. Ja. Prav je, ja, možno. Si lahko bi tudi 2000 igral. Ja. Ko boste začutili, da potrebujete pomoč, sem vam na voljo. Čakaj, ja. Čakaj, še vedno lahko naštevamo pomoč, ogromno španskih nogometaša. Lahko, lahko. Ampak... Ere tega igralca. Ere, lihoto sem reči. Ja. Vsaj ero nam deja. Je to zadnjih 20 let. Holocen. Zadnjih 20 let. Zadnjih 20 let. Pa Marko si vzel čas za premislek. Torej je tam nekje, ravno pred nekje 20 leti, bi rekel, pred 15 leti, torej 2006, 2008. Ti bi lahko pri komisarju Rexu bil, ne? Ja, mislim, ja, ja. Da Stokingerja. Res dobro razmišljaš. Pesa. Kje si pesa? 2006. Raul ni igral 2006. Pa ni bil tako star. Ne. Raul je začenil tekme. 2010 je bil Morientes. Ni Morientes. Nogometaš, ki ga iščemo, je rojen v Madridu. Ja, super pomoč. Otrok Reala, ok. Raul Albiol. Ne. Dober poskus. Otrok Reala, Luis Enrique? Ko pa je dosegel ta mejnik, Luis Enrique, ko je do tega trenutka, ko je prehitel Jesus Navas, ja. Ko je dosegel ta mejnik, pa je bil član Valencije. Kjer je tudi zaključil svojo športno pot. Ne, Gajska je. Že vem, kdo je, se mi zdi, da vem, kdo je. Raul bil bilo? Ne. Baraha? Ne. Dober poskus. No Baraha. Čakaj, če kjer, okay, nijeta, pa ni Baraha, je okay, okay. Noni tretji. Ja, Albert Riera. Raul Albiol? Ne. Kdo bi še lahko? Čakaj. Kdo bi še lahko? Za reprezentanco je zbral 46 nastopov, igral je pa v selekcijah v 16, v 17, v 18, 19, 20, 21, 23, vse, kar se da. Pa pozno za reprezentanco. 23 pa je verjetno na olimpijskih igrah igral. Kaj je zelo, pomaga nam ta podatek. Ja, zelo. Čakaj, v Barceloni je igral 92. na olimpijskih igrah, očitno. A res? 92. je igral. Wow, a pa še dlje nazaj. A ja, če je igral 92, kaj je bil takrat mlad, v 23, ja. Potem je pa bil 2-6, 2-8, pa že star, ne? Tudi 2-4, morda. Otrok Madrida? Čakaj, kdo je igral za Valencijo proti koncu svoje kariere? Otrok Madrida v 90-ih, ki je potem šel v Valencijo. Podobno kot Andrej Viljaš Boaš se navdušuje nad Reljem. Carlos Sainz. Ok, dam še en namik. Čakaj. Pa v redu, no. Čakaj. Ne bo kviz daljši od prvih dveh polčasov, no. super namik. Kako lepo dišiš. Kanizares. Bravo! Kaj da, bila spenala? Ne, gol. Najstarejši, Santiago Kanizares. Na svetovnem prvenstvu leta 2006, star 36 let in 248 dni, Jesus Navas na tem prvenstvu 38 let in 216 dni. Zakaj sem rekel, tisti, da bodo, zelo lepo dišiš? Ravno to, ja. Ravno pred enim od velikih tekmovanj. Južna Koreja. Pred Južno Korejo je ostal brez nastopa, ker je v hotelu mu na nogo padla in se razbila kolonska voda in si je porezal stopalo in je ostal torej brez svetovnega prvenstva. Neverjetno. Santiago Kanizares. In bravo. Spet branil Iker Casillas. Hvala Marko, hvala Jože, hvala Boštjan, hvala tudi vam, da in ste hvala, bili. Hvala za rundo v Kelnu. Rundo v Kelnu. Super, da smo se znova lahko pogovarjali o nogometu, da ste bili z nami. Dan D je pred nami, tekma Slovenije in Anglije na evropskem nogometnem prvenstvu, zadnja v skupini, upajmo, da ne zadnja. Jutri bomo dobre volje, ne? Jutri bomo si dobre volje. Hvala za vašo pozornost. Morda bo jutri malo več glasbe zadaj, tako da se poslušalci pripravite. Lahko da bomo ves čas tiho lahko, pa da ne se ne bomo slišali. Ne bo, ko bomo snemali žogo, mislim, da bo že stadion kar precej prazen. Upam pa, da bomo ja, kot si rekel, dobre volje. Hvala za vašo pozornost, uživajte. Se slišimo. In da bo Slovenija dvigala zastavi.